Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes vas povabim, a veste kam? Na delavnico, ki jo bomo imeli v Ankaranu in sicer konec junija. Točno od 20. do 25. junija. Več povezav oziroma informacij dobite na srečnoživljenje.com pod dogodki. Bom pa dala od spodi pod videom seveda tudi povezavo. In v glavnem, mest je omejeno, to je dejstvo. Ker je pač korona, že zaradi tega manjše skupine, se pa veselim, odprto je za vse, če koga pokliče. No in danes sem šla na sprehod v gozd in sem razmišljala o ljudeh, ki sem jih srečala na delavnicah. In toliko krasnih duš, ampak res toliko krasnih duš in dejansko sem potem poklicala mojo Magdaleno. Moja Magdalena je ena taka moja rezervna mama. Pa ne vem, sem vam mogoče že govorila o njej, ampak da vam povem, kako je bilo najno prvo srečanje. Jaz, ko sem jo srečala, prvi vtis je bil, ta ženska mene ne mara. Pač, taka gospa urejena, luštna, ampak prvi vtis je bil zame, ona mene ne mara. No in potem, kaj je zanimivo, tudi na delavnicah pač to delamo, tega drugače tako ne učim niti, ampak na delavnicah smo potem, če si gledaš v tretje oko, se lahko zgodi, da se nekaj vidi. Zdaj vam bom zdaj povedala mojo izkušnjo s tem. Gremo zdaj na Magdaleno, pa vam bom pa še eno zgodbo povedala. V glavnem, z Magdaleno sem imela željo, da si pač stremiva v tretje oko in kaj se je zgodilo. Meni se je dejansko menjalo, ko sem gledala njo tako v tretje oko, so se menjale obrazi. Bila je stroga Egipčanka, bila je zavita v neke cunje, lahko bi bila na bližnjem vzhodu, bila je gejša. In na koncu, ko so se menjale te figure, na koncu se je v bistvu pokazala samo kot duša, kot energija, kot dve take velike očesi. V glavnem, z Magdaleno se seveda poznava iz mnogih življenj. Ne? In tisto, zakaj smo se v tem življenju pač mogli srečati, je zaradi tega, ker je ostalo nekaj energije nekje v zraku. V enem življenju je bilo tako, da bolj kot me je ona opozarjala, bolj sem bežala stran od nje. In v tem življenju smo se dejansko rabili srečati, zaradi tega, ker mi je tako neverjetna, ja, prav podpora. Pri njej čutim tako materinsko ljubezen, da vam ne morem povedati. Približno 2 leti nazaj sem imela dejansko z mojo fizično mamo v tem življenju en konflikt. In mi je bilo težko, res mi je bilo takrat težko, pa ni pomembno, kaj je bilo takrat. Ampak zanimivo je, da me je takrat Magdalena poklicala in v bistvu sem mi začela jokati v telefon kot majhen otrok, in ona reče, pa Minka moja, se veš, da te imamo radi. Pol sem usula. Ampak tako kot mejhan otroka, veste, ko ga nekdo potolaži. No, nekdo, mama potolaži. In preko delavnic dejstvo je, da verjamem, da pridejo tisti ljudje skupaj, ki se morajo srečati. No, zdaj pa gremo naprej na srečanja. Na eni od teh delavnic sem srečala, bilo nas je veliko, bilo nas je čez 40, ravno tako, ravno ista vaja, pač zrenje v tretje oko, nekdo je bil brez para in sem pač se usedla, pač če brez para, uletim noter in sem rekla, pač si bomo gledali v tretje oko, v redu. Dava si roke, prvica se srečala, in v tistem, potem ne vem, po parih minutah, me začnejo solze teči. In mi gre čez možgane, ki si hodil, jaz sem te čakala. Jaz sem v naslednjih 5 minutah videla celo življenje. On je bil John, jaz sem La Marta, bila sva na bližnjem vzhodu, imela sva 2 otroka in bila sem noseča za 3. otroka. On je odšel v vojno, pač v borbo za domovino in se ni vrnil. In on je meni obljubil, da se bo vrnil
In zakaj sva se rabila srečati? Zato, da mi je vrnil oziroma da je izpolnil to obljubo, da me je še objel. In samo toliko sva se rabila srečati, čisto nič drugega, ampak kako zanimivo. Poglejte, nekdo v tej množici ljudi je bil brez para in enostavno srečaš tiste ljudi, ki jih moraš srečati. Tako da jaz sem prepričana v to, da na takih delavnicah pridejo tisti ljudje skupaj, ki potrebujejo ali pa ki imajo skupinsko šolo. Zadnja delavnica, ki sem jo imela na Dolgem otoku, in prav zdaj te dni sem razmišljala o tem Dolgem otoku, tako je bilo neverjetno tam v divini, no in danes sem tudi govorila z eno drugo gospo, ki je bila ravno tako. Spoznali sva se na delavnici in ona je prišla sicer tako, jaz nimam nobenega problema, vsi drugi imajo probleme, jaz nobenega. Po parih dneh je rekla, jo, jaz moram cel tovrnak skipati noter v morje. Bilo je pa, v bistvu, preden se je lotila čiščenja tega, kar je imela zmetati v morje, bi bilo pa ne bolj enostavno pobegati. Jaz se s tem ne ukvarjam, mene se to ne tiče, probleme imajo drugi in je to to. No in dejstvo je, da ta gospa je naredila res takrat. V tem letu pa pol, kar se midve poznava, je naredila, ali pa to je mogoče 2 leti pa pol, tako ka čisti premik naprej. Čisti premik naprej. In veste, včasih ramo kakšen sprožilc, da nas spravi naprej, da začnemo drugače. Ker na konc koncev mi smo na delavnicah, je skupinska energija. In v tej skupinski energiji, to je moč množice, te potegne za sabo. No zdaj pa, da še kaj povem o tej delavnici. Tokratne prijave ne zbiram jaz, ampak vas bo kontaktirala gospa Erika, celostno potovanje za dušo, ima ona podjetje, tako da vse ona organizira, tudi z vam se pomeni, kako z voucheri, kar se tiče tega, a lahko plačate z voucheri, če bo, ne vem, vse ostalo ima ona na čez. Veselim se tega, res, da je mečkan dražje, kot je bilo Dolgi otok, ampak vam pa povem, bomo pa v dobrem hotelu, kar je pa tudi dobro, ima svoj vrt, kar je tudi dobro, da bomo lahko delali jutranji ritual. In veste, te dni sem razmišljala, kako neverjetno ta jutranji ritual, ko smo šli na sončni vzhod, ko smo v tišini poslušali samo korake, jaz jih še zdaj slišim. Vam povem, kaj se je meni zgodil. Ko sem prvič šla pogledat lokacijo na Dolgi otok, in že ko smo, šla sem s hčerko pa z njeno prijateljico. In pridemo do tega hotela in na sredi ceste stoji oven, pač z temi rogovi. In jaz ustavim in potem parkrat zahupam in se omakne. No, naslednji dan zjutraj sem pa šla pogledat, kje je pač sončni vzhod, kam je treba iti, ne moram pač lokacije prej sama videti. In zjutraj grem, seveda sama, v tišini, počakam sončni vzhod, oziroma ne, pridem po tej stezici in tam nasproti ta oven takole. In me gleda, kaj pa ti tukaj, ti si na mojem ozemlju. In jaz naredim tako, makam se in se obrne in gre. Jaz se potem usedem na obali. In on je bil tako dol, ne vem, enih 100 metrov, ampak sem ga videla ob obali. In jaz potem tam sedim, pazujem ta sončni vzhod in ta sončni vzhod je bil takrat tako neverjeten, ker so ob sončnem vzhodu delfini skakali z vode. Tako wow je bilo, neverjetno, neverjetno. In potem ta oven se je enkrat odločil, da bo šel nazaj. In on začne hoditi proti meni in meni res ni bilo prijetno, pač oven s takimi rogovi, ves nabit, kaj ne zdaj je z njemu. In če bi me nekdo takrat videl, dejansko sem na en tak kup peska šla in sem vzela eno deblo in sem bila tako kot pri bušmanih, držala sem nad sabo tisto deblo in tisto, pet stran. In v bistvu tako sem mu pošiljala, omakam se, jaz sem tukaj in stala sem s tistim deblom takole gor nad glavo, da sem zgledala velika. Zdaj, če ste gledali film, bogovi so padli na zemljo, no ja, to sem bila jaz.
en boh, ki je padel na zemljo. V glavnem, dejstvo je, da toliko lepih stvari se je na teh delavnicah že zgodil in predvsem, kar je meni najbolj všeč, trajna prijateljstva. Ampak res trajna prijateljstva z ljudmi, ki jih enostavno drugače ne bi srečal. Ne, vsebne zgodbe, ker smo tam, ker smo skupina. Zdaj, sam program okvirnega seveda imam spisanega, ampak točno vam pa ne bom razlagala, zakaj se gre. V osnovi gre se za to, da vsako jutro delamo meditacijo za dekodiranje, da se imamo fajn, da se naužijemo sonca in da predelamo teme, sploh tiste, katere se dotikajo večje število ljudi, se pravi od glikemičnega indeksa, pa ne gremo samo ta hujšanje, podzavestni programi, več o tem govorimo, prepoznavanje vzorcev, pa še kaj. Lejte, dejstvo je, da pozitivna energija nikdar ni preveč in predvsem tudi to ljubezen do sebe. Zdaj pa ta ljubezen do sebe, poglejte, danes sem dobila mail in sicer imam eno vprašanje glede čiščenja vzorcev. Se vem, da se moraš imeti rad. Vem, da se jaz nimam, se ne cenim, se ne znam ceniti, se zdim sama sebi predebela, imam celulit, nisem samozavestna, imam malo krive zobe in tri pikce. Rada bi si pomagala in ne vem kako, imam vaše knjige in še vedno nič ne vem. Zdaj pa pogledajte. Kako začeti ljubezen do sebe, če vidiš, da nikamor ne prideš? Da vedno znova pristaneš na kritiki. Zdaj vam bom pa povedala en tak, danes sem z Magdaleno govorila in mi je rekla, Minka, poslušaj ta nasvet. In zdaj ga vam dam naprej, ker mi je neverjeten. Je rekla, veš, odnosi, ki niso krasni, predstavljaš si tisto ta veliko vrečo za smeti, ta črno. Je rekla, tam noter natrpaš vse tisto, kar je še ostalo. Vsa šara, pa ne fizično, ampak si jo predstavljaš in daješ noter misli, bolečine. Vse tisto, kar te je prizadelo, daješ notri. In v to vrečo, lahko imate več vreč, seveda, v eno od teh vreč, pa da začnite dajati noter laži, ki se vas ne tičejo. Ker to, da imate občutek, da niste dovolj lepi, da nisem dovolj, to je šara, ki jo vaša duša vleče za sabo in tega ne rabite več. Dajte poskus s to črno vrečo. No, dejstvo je, da ona je govorila o odnosih in rekla, kaj potem s to vrečo narediš. Ko imaš občutek, da si pometal znotraj vse, jo trdno zavežeš in potem si predstavljaš, da jo neseš ali v gost, da jo zakoplješ, ali pa jo pospraviš v najbolj temen kot kleti in tam ne ostane dobesedno, kot da ne obstaja. Se pravi, z tega vidnega polja odide stran. No, to je zdaj en nasvet, absolutno, ta je dober. Zdaj, kaj še lahko naredite pri ljubezni do sebe? Veste kaj? Začnite izvajati zdravilno molitev dekodiranja in sicer. Se pravi, vsemogočni Bog, če je v skladu s božanskimi zakoni, naj se ščistijo vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane z občutkom, da nisem dovolj lepa. Ali pa z občutkom, da sem predebela. Ali pa z občutkom, da mi ne pripada sreča. Se pravi, naj se vsi nivoji moje duše napolnijo zdravilno božjo svetlobo, vdihnemo skozi nos, izdihnemo skozi usta, roke damo v to mudro hakini in potem zdravilne kode. In si ponavljamo, vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo in premaknete po teh zdravilnih središčih in naslednji, ta tretji korak je pa povezan s tem, da usmerjamo energijo to, kar mi želimo. Se pravi, da sebe slikamo, kako bomo, ko bomo žareli, kako bomo, ko bomo taki, ko bomo zadovoljni. Da sebe vidimo srečne, zadovoljne, uspešne, kako žarimo, kako smo dobro. Pomembno je, da sebe naslikamo v svoji prihodnosti. In zdaj ta ljubezen do sebe, veste, jaz res verjamem v to, da pač duše vlečemo sabo razne programe in sploh recimo občutek krivde. Občutek krivde
ali pa mogoče jeza na koga, pomeni, da je spet lahko zataknjena energija ostala od Bog si ga vedi kdaj. In isto naredite zdravilno molitev dekodiranja in date noter, se pravi vsi občutki krivde, lahko so povezani z mano ali pa celo z drugo osebo. Naj se vse ravni mojega duha napolnijo zdravilno božjo svetlobo. V bistvu lahko dekodiramo dejansko čisto, čisto vse. Se vam je že kdaj zgodil, da vam nekdo nekaj reče, mogoče dobrohoten nasvet, in potem vi v sebi noter začnete vrteti. Kaj pa ta človek ve? On mi bo solil pamet, zakaj imam pojma in tako naprej. In v bistvu začnete graditi neko tiho zamero do tega človeka. Ne? Se pravi tako, začnete vrtinčiti neko misel. Zanimiv je izraz, v angleščini se temu reče rooming. Rooming je neprestano premlevanje negativnih misli. In recimo zanimiv je, da rumors, ne, v angleščini pomenijo govorice, se pravi rooming pa pomeni, da imaš govorice noter v glavi, ko ti delajo možgani. No in kako utišati te tvoje notranje govorice? Ravno tako zdravilno molitvijo dekodiranja. Na prav enak način dejansko notar v zdravilno molitev dekodiranja date, se pravi potreba potem, da premlevam negativne stvari. In ko si na konc slikate ta končni rezultat, si predstavljajte, da vse te negativne misli dajete v tisto vrečo, ki jo boste zavezali, pa si pa lahko predstavljate, ali da jo nesete v gost, ali da jo voda odnese, ker na konc koncu, če to šara, jo verjetno ne rabite, ali pa da jo pošljete v angelsko svetlobo in jih proste, da se to spremeni v čisto božjo svetlobo. No in zdaj mogoče na koncu te zdravilne molitve dekodiranja si pa še sebe predstavljajte, kako se operete z vijoličnim žarkom očiščenja, kako kot bi stopili pod vijolični žarek, pod vijolični tuš in se stuširate in boste videli, da to je tako, kot bi vas poškropila božja svetloba. Dobesedno tako in boste videli, kako se boste dobro počutili. Mi imamo v sebi moč. Moč, da lahko spremenimo zadeve. Moč, da razmišljamo drugače. Moč, da ne dajemo svoje pozornosti nečemu, čemur ne želimo in s tem tudi ne futramo več te teme. Mi v sebi imamo moč. Zato, ker imamo moč, pogumno začnite delati na sebi. Glejte, stvarstvo vas bo vedno podprlo. Gremo zdaj še na kakšno sporočilo, prehod v novo dobo. Da vidimo. Prehod v novo dobo. Danes je zame poseben dan. Danes je zame točno 5 let, ja, prehoda v novo dobo. Ker pred 5 leti sem zmogla oditi in pred 5 leti sem zmogla odstraniti vrštu v soro poročni prstan. To je bila zame osvoboditev, pa da vam povem, ne bi bil to zame, jaz mislim, da v mojem življenju najtežji korak. Zato, ker takrat, ko sem odšla, so se dekleta odločila, moje 3 hčerke, da bodo ostale pri očetu in so potem čez 2 dni prišle k meni, zdaj imamo stvari urejene, ampak takrat, lejte, dobesedno glas, ko sem zvečer še delala za podjetje, mi je rekel moj glas vseb, noter sem slišala, no, ki si tako pametna, zdaj pa dokaž, brez koga ne moreš živeti. Ne? In dejansko, res je, brez sebe ne morem živeti. Ker res, če se bi takrat vrnila, bi se odpovedala sebi. In danes sem v bistvu, veste, da lahko zase poskrbiš, da lahko za otroke poskrbiš, da lahko poskrbiš za življenje in mogoče še vam kaj dam. Ne? Ker če ne bi tega koraka naredila, jaz bi ugasnila. Moja notranja luč bi ugasnila, jaz ne bi več mogla svetiti. Jaz bi bila tako kot roža, ki ima premejhan, pretesen lonček in če jo ne presadiš, enostavno vene. Glejte, če se vi počutite tako, da ste v pretesnem lončku, mogoče čas za novo pot in ne bojte se delati sprememb v svojem življenju, ker ja,
življenje, edina stalnica, ki res obstaja, je sprememba. Mi bi pa varnost. Tale je poletela. Spolna čakra. Spolna čakra je povezana s kreacijo, je povezana z izražanjem, je povezana s tem, kako mi sebe doživljamo. In zadnji sem že rekla, da v sanskrtu se imenuje Sarasvata, se meni zdi, čakra, spolna čakra, in pomeni v prevodu točka izražanja, to, kar je sem, in predvsem točka užitka, kar je pa res. In prišla je grlena čakra. Grlena čakra je pa povezana s tem, dejansko pri tej karti je napisano, kaj je tisto, kar ne sodi več v moje življenje, kaj me duši, česa ne morem izreči. Ker dejstvo je, da vse to, kar je neizrečeno, kar nas duši, tukaj ščitnica začne pojemati energija na ščitnici, ščitnica pa vpliva na delovanje vseh ostalih centrov. In ja, tisti, ki imate težave s ščitnico, mogoče se večkrat odenite v modro, ker modra barva spodbuja delovanje ščitnice. A še eno, ta zadnja karta, prehod v novo dobo. Danes, ki je zame poseben dan, ker je zame dobesedno praznik. Da vidimo, zadnja karta pa je kristali. Kater kristal te potegne? Kristali so esence Božjega, nosijo sporočila. In tisti, ki imate težave s tem, da ne morete narediti premika naprej, mogoče bi bilo pametno uporabljati kakšen rdeč kamen, mogoče karneol, zaradi tega, ker rdeči kamni vplivajo na spolno čakro in vplivajo na to, da ji dajejo več energije. No, še eno ošetovo, pa smo pa zaključili za danes. Aj prav. Tako da, ošetova karta je pa katera? Nova vizija, preporod. Vam moram pokazati karto, zato ker pogledajte, tukaj od spodi je človek, ki je na vseh štirih, ki je skrušen, ki je brez energije. In iz tega ven se izvije nov, ki pleše, ki je porušil vse te okove in predvsem oblike, dobesedno preporod, nova vizija. In mogoče v vašem življenju čas za novo vizijo in jaz, ko sem bila brez vizije, ko nisem imela pojma sploh, kam želim, sem si začela ponavljati. Vidim cilj, vidim cilj, vidim cilj, vidim cilj. In sem si ponavljala, vidim cilj. Vidim cilj in na koncu so se mi naslikala nova vrata. In sem prišla do novih vrat, vidite. In mogoče še niso ta tista končna nova vrata, ampak predvsem stvarstvo mi je pokazalo nova vrata. Ja? A ni to lepo? Dovolite, da vas vodi vaša duša. Vaša duša pozna vse odgovore. Vaša duša vam govori, vaša duša vam govori, da spustite nadzor, da ne rabite biti v okovih. Vaša duša vam govori, da pojdite naprej. Vaša duša vam govori, da ni potrebno, da se držite nekih okoval, ki mogoče sploh niso vaša. Kako bi mogli biti? In vaša duša vam govori, da se povežite z izvorom, ker preko izvora, preko svoje duše, preko stvarnika, angelov, boste prišli do vseh informacij, ki jih potrebujete v tem trenutku. Vaša duša pozna vse odgovore. Imejte se radi, uživajte in ja, življenje vas bo vedno imelo rado, ko boste vi sebe imeli radi. Uživajte!